kateri organ so vam zamenjali in kako je to izgledalo? Jaz imam transplantirano ledvico 19 let. Predtem sem bil pa 7 let na dializi. Se pravi, 7 let ste čakali na novo ledvico? Ja, to ni. Čakaš na novo ledvico od takrat, ko izpolniš pogoje za transplantacijo in se uvrstiš v čakalno listo. To je bilo pri meni 4 leta. Za svojo bolezen in za neozdravljivo svojo bolezen v tistem času ni bilo niti dializa, niti transplantacije. Sem pa zvedel pri 19 letih. To je bilo leta 1966. Vi se jih ne spomnite. No, res je, ja. Zdaj, takrat ste zvedli kaj, da boste pač da, morali... Da, imam to diagnozo bolezni in da ni ozdravljiva. Vi ste se nekako že pripravljali pa, potem? Potem je, ja, nekako no. Sem živ s tem, malo človek malo topi, ima trenutke slabe, ima trenutke boljše in v slabih trenutkih seveda te zvije kriza, v boljših trenutkih pa nekako drineš to lahko na rob. V tem času, to sem hotel povedati, v tem času je napredovala medicina, je napredovala znanost in so začeli s transplantacijami, so začeli s dializo, še prej z dializo kot s transplantacijami in seveda odprla se je možnost, da bomo seveda preživeli to bolezen. Treba je bilo seveda počakati na dializi in potem sem bil leta 1989 transplantiran. Takrat se mi je seveda odprl svet, ponovno sem bil rojen. Prej si nekako v, bi rekel, v nekem zaprtem krogu, živiš od doma do dializnega aparata v bolnici in seveda nazaj in to je trikrat tedensko po celo popoldne in nikamor ne moreš potovati. Seveda se moraš držati reda, ki ti ga določa stroj. Obenem se moraš držati zelo hude discipline, ne smeš piti veliko tekočine, ne smeš pač vsega jesti in na ta način potem seveda se na to tudi privadiš, ampak seveda stremiš za tem, da bi dobil ledvico, da bi ti se nasmehnilo. Kot je že bilo omenjeno, je en grenek priokus vsem tem transplantacijam, seveda to, da, so, da je nekdo moral umreti. Tega se v bistvu ne moremo znebiti. Sicer pride od časa do časa, vendar pride. Ta spomin, da je to, bi rekel, tragika teh transplantacij. Pa se vam zdi, da je to recimo pred, ne vem, 50 leti, ko še ni šlo za te postopke, ko še ni bila medicina toliko razvita, pač ljudje še niso dobivali organov od drugih ljudi. Se vam zdi, da to lahko pelje predaleč kdaj v prihodnosti? Ja, tudi o tem sem jaz, na primer, osebno bi rekel, premišljeval. Pred 50 leti je bilo, na primer, je nekdo umrl za vodenico in se ljudje, mislim, niso naprej spraševali. Potem, ko so te stvari nastale, je obenem, bi rekel, verjamem, da medicina napreduje, da gre tudi za druge postopke, ki bi obšli transplantacijo. Znanost, kot sem rekel že, mislim, da nima meja, nima limita in verjamem v to, da se bo s temi genskimi raziskavami in tako naprej našla rešitev že za, lahko za določene bolezni teh ljudi, ki so transplantirani že v, bi rekel, v časa bolezni, da se pozdravijo ali pa da se seveda organi, da se niti bolezni ne začnejo. Še eno vprašanje za konec. Kako lahko vi najlažje pomagate vašim kolegom iz društva ali pa mogoče komu, ki ga poznate, pa ima podobne težave oziroma čaka na preseditev organa? Ja, to je ena izmed, bi rekel, bazičnih, osnovnih naših nalog v društvu, da pomagamo tistim,
Seveda jim pomagamo, tako kot sem že prej rekel, da nas vidijo, da jim dajemo upanje in pa seveda, da jih pripravimo, da to nekaj, ni nekaj, bi rekel, neizvedljivega za njih in da lahko živijo naprej, da lahko delajo. V svojem imenu lahko rečem, jaz sem, bi rekel, kljub temu, da sem v teh mladih letih zbolel, potem celo dobo do upokojitve upravil. Še zadnje vprašanje. Pred tistimi davnimi leti, ko so vam presadili ledvico, kaj je bilo prvo, na kaj ste pomislili, ko ste se zbudili iz narkoze? A se spomnite? Ja, se spomnim. To ne bom nikoli pozabil. Samo to sem vprašal, a teče? In kak je bil odgovor? Ja, teče. Hvala.